do 8-dnevnega pomurskega poletnega festivala, ki velja za največjega v Pomurju, nas ločita le še slaba dva tedna. Med 30. julijem in 6. avgustom tako tudi letos pripravljajo pestro dogajanje in dobro zabavo. Torej, že prvo nedeljo bomo tako kot zdaj že nekaj let začeli z tekmovanjem Štrksi, ki je nekšna kombinacija zabavnega in adrenalinskega. S tem, ko tekmovalci izdelajo kostum bele štorklje in tekmujejo v različnih disciplinah oziroma igrah. Ena izmed iger je leti iz gnezda v gnezdo na ziplajnu. Potem lovijo žabe in pa seveda to, kar štorklje delajo med prinašanje otrok v gnezda oziroma dimnike. S tekmovanjem v bistvu želimo ozavestiti ljudi, pa predvsem tudi najmlajše, ki pridejo gledati to tekmovanje na pomen štorklje. Ne nazadnje smo v Evropski vasi Štorkelj. Za te najmlajše pa bomo isti dan oziroma istočasno pripravili tudi mini planico, ki je pa v bistvu namenjena otrokom starim od 6 do 12 let, tako da je tudi za njih tisti dan pripravljeno nekaj adrenalinskega in sicer gre za sestavljivo smučarsko skakalnico, kjer se izvajajo pravi smučarski skoki na otrokom prilagojen in varen način. Kmečka olimpijada je za nas posebna predvsem zaradi tega, ker se je zaradi nje začelo dogajanje. Ne? Torej, takrat pred 22 leti, ko so nekako mladi v Veliki Polani ugotovili, da bi pa bilo potrebno nekaj narediti in upeljati v kraj in okolico neko dogajanje, so okrog kmečke olimpijade gradili najprej enodnevni, potem tridnevni dogodek in čez zelo kratek čas je to preraslo v 8-dnevno prireditev. Torej, na kmečko olimpijado pač kmečka olimpijada zato poteka skozi vsa leta. S tem nekako želimo ohraniti ali pa prikazati opravila, določena kmečka opravila, ki jih seveda popestrimo na zabaven in zanimiv način, tako za tekmovalce, kot tudi za obiskovalce. Veseli smo, da je kmečka olimpijada vsako leto zelo dobro obiskan dogodek, ne samo strani obiskovalcev, pač pa tudi strani tekmovalnih ekip in je nekako pika na i zadnjemu festivalskemu dnevu. Tako je, prvo nedeljo bomo začeli z prireditvijo Vsi klačimo Splitski, kjer pa se nam kot starodobniki s kolesi ne bodo predstavili le Splitski, ampak tudi njihovi kolegi od blizu in od daleč, tako kot vsako leto. Pridružili se jim bodo tudi rekreativni kolesarji. Splitski so pripravili eno progo, ki jo lahko zmorejo tako najmlajši kot tudi malo starejši. Vsako leto beležimo lep odziv, tako da verjamemo, da bo tako tudi letošnje leto. Potem v ponedeljek je tradicionalno že balinanje, ki je namenjeno v bistvu vsem generacijam, čeprav se ga predvsem odeležijo tudi mogoče malo starejši, ki jim ostale športne aktivnosti niso tako blizu, je pa vedno vesela kombinacija pač športnega balinanja in pa tudi druženja. Odvijala pa se bo tudi nogometna tekma in sicer med predstavniki občin in pa predstavniki medijev, ki pa je tudi poslastica za ogled na svoj način. Potem v torek se bo pa odvil pravi turnir v malem nogometu, hkrati pa se bo prvič na Pomurskem poletnem festivalu v okviru Štrkovega športnega tedna pripravila tudi outdoor vadba, ki jo pripravlja športno društvo Izzivi Pomurje. Gre za eno izmed najbolj modernih načinov vad v kombinaciji aerobnega in anaerobnega dela, tako da lepo vabljeni vsi, ki se tudi mogoče ne najdejo v drugih športnih aktivnosti, da tekom Pomurskega poletnega festivala naredijo tudi nekaj zase. Potem v četrtek se bo predstavil lokostrelski klub Lendava z lokostrelstvom. Gre tudi za prireditev, ki jo letos izvajamo prvič, tako da bo nedvomno zanimivo. Potem pa spet isti dan bo outdoor vadba, ki jo pripravlja športno društvo Izzivi Pomurje. V petek bomo imeli odbojko na Mivki.
Potem pa v sklopu tega tedna, če omenim še, se bo v sredo odvijalo tradicionalno tekmovanje v kuhanju bujte repe. Bujta repa je tako za Društvo Štrk Slovenija kot za Pomurski poletni festival izjemnega pomena, saj smo v letu 2014 postavili novi Guinnessov rekord v kuhanju največje bujte repe na svetu. Vsako leto se tudi na tem tekmovanju zberejo različna društva, tekmovalci, ki se pomerijo v kuhanju najboljše bujte repe, tako da je tudi to eden izmed dogodkov, ki vsako leto privabi ogromno obiskovalcev. Poleg tega pa se bosta tako prvo nedeljo 30.7. kot zadnjo nedeljo 6.8. se bo odvijalo tudi sejem, kjer se bodo predstavili razni obrtniki z svojimi kulinaričnimi, vinskimi dobrotami in pa seveda z izdelki, ki jih izdelujejo doma. Pa nadaljujemo s programom oziroma z naslednjim sklopom, ki je namenjen predvsem najmlajšim. Torej, v teh 8 dneh bodo 3 predstave za otroke v izvedbi gledališča Kukuc. To bo v ponedeljek, torek in četrtek bodo predstave Živžav, Soseda in pol in Samo in 3 junaki. Slednjo bodo na našem festivalu predstavili premierno. Kot so zapisali, gre za junaško akcijo, ki razbija predsodke o pogumu, ovcah in pravih junakih. Tudi preostali 2 predstavi pa sta poučni, na svoj način ustvarjalni, čustveni, pustolovski, takšni, ki, za takšno vsebino, ki pač pritiče publiki, katerim sta namenjeni. Potem pa so tukaj še ustvarjalne delavnice, pripravljamo jih v sodelovanju z društvom Bumerang Sreče, in bodo na sporedu v nedeljo, sredo in zadnjo nedeljo, torej prvo in zadnjo nedeljo ter v sredo. Odvijale se bodo od 16. naprej. Člani društva Bumerang Sreče pa so jih tudi razdelili v 3 tematske sklope, se pravi prvi dan bo namenjen prva delavnica igrivemu poletju. V sredo bodo ustvarjali na temo Mi gremo pa na morje. Zadnjo nedeljo pa so pripravili za otroke gusarsko potovanje. So v bistvu skoraj vse skupine razen ene iz Pomurja. V nedeljo bo začela Nika Zorjan z In Band. Niko Zorjan poznamo že kar nekaj let na slovenski glasbeni sceni. Zadnje leto je postala povsem popularna zaradi tega, ker je začela peti tudi v prekmurščini. Ne nazadnje jo prav zagotovo poznamo vsi po njenem zadnjem hitu in sicer priredbi pesmi Despacito. Tako da verjamem, da marsikdo komaj čaka, da jo bo videl tudi v domačem Prekmurju. Potem v ponedeljek bo nastopila kot predskupina skupina Energy, potem v torek bo DJ Team Urbanja, v sredo bo tudi skupina Blue Planet, ki prav zagotovo ne potrebuje nobene posebne predstavitve. V četrtek bo nastopila domača glasbena skupina Polanski zvoki, v petek bo kot predskupina nastopila skupina Vibration, v soboto pa v bistvu edina predskupina, ki ni iz Prekmurja, to so Balkan Boys, ki pa so prav tako se pojavili na glasbeni sceni že pred nekaj leti. Nastopili so tudi v televizijskem šovu Slovenija ima talent in izvajajo v bistvu glasbo, ki je zadnje leta postala precej popularna in sicer gre za etnofolk balkansko glasbo s pridihi džeza. In prepričana sem, da bo to prava predskupina za divo, ki prihaja za njimi. Ja, poudariti gre morda v celoti, če pogledamo program, velja izpostaviti, da ga vedno, že vsa leta pripravljamo po načelu za vsakega nekaj. V nedeljo bodo na glavnem odru, torej kot glavna nastopajoča skupina za Niko Zorjan, nastopili Midva, slovenski rockerji, vsem dobro poznani, ki pa že nekaj časa niso bili na našem festivalu in smo veseli, da smo se uspeli uskladiti
Žal so ravno v tem času vedno dopustovali, tudi zdaj odhajajo takoj naslednji dan na dopust, tako da smo jih še ujeli pred dopustniškim časom. Več kot 20 let so že na glasbeni sceni slovenskega roka in smo res veseli, da bomo z njimi takoj po Niki Zorjan otvorili glasbeni del Pomurskega poletnega festivala. Ponedeljek je namenjen klapskemu petju, dalmatinskemu melusu, tokrat prihaja v goste klapa Šufit. V torek, že zdaj nekaj časa namenjamo elektronski glasbi, torej se bo predstavil DJ Tim Urbanija, ki je že kar nekaj časa spremljevalec Pomurskega poletnega festivala, sicer pa zelo poznan slovenski DJ, predvsem tudi znan kot idejni vodja, producent in moderator najpopularnejše slovenske radijske oddaje z elektronsko glasbo, torej Rush Hour. Za Timom Urbanijo se bo predstavila DJ Joyce Mercedes, prihaja iz Nizozemske in je prav tako zelo znana, tudi kot rezidentka nastopala po številnih najbolj atraktivnih in popularnih klubih po Evropi. V sredo bomo gostili hrvaško estradnico Lidijo Bačić, ki je prav gotovo ni potrebno veliko ali posebej predstavljati, saj je tukaj v naših krajih že večkrat gostovala in jo tudi publika ima rada. Četrtek namenjamo narodno-zabavni glasbi, kot je že Maša omenila, bodo nastopili Polanski zvoki, za njimi pa ansambel Spev. Potem pa vikend ponudba, glasbena vikend ponudba, petek Prljevo kazališče, v soboto Severina in v nedeljo zaključujemo Pomurski poletni festival s Kingstoni. Tekmovanje v Oranju, kjer tekmujejo tudi za pokal občine Velika Polana. Dejansko tekmovanje se bo odvijalo to nedeljo 23. julija 2017 z pričetkom ob 8. uri za zaselkom Mačkovci. Mala Polana, se pravi, to je pri pajti Prša Marjana. Dejansko je Žurška povedala, tukaj na prireditvenem centru ni možno narediti tega tekmovanja, zaradi tega, ker rabimo dejansko njive za urat, ne, čisto enostavno. In to je že 11. tekmovanje, ki ga prirejamo v Rači v sklopu Pomurskega poletnega festivala. Glavni oziroma sponzor tekmovanja je občina Velika Polana in pa društvo Rače Pomurja. Po prihodu na tekmovališče bo potem otvoritev tekmovanja in pa po otvoritvi se začne takoj start odpiranje brast in pa potem ponovni start je ob 13. uri. Ta dva starta se potem, oziroma te dve ocene se potem seštejeta in sledi razglasitev rezultatov ob 17. uri. Letošnja novost je tekmovanje s penjenjem od 3-točkovnega priključka na traktor. Se pravi, imamo eno novost, ko bo pač tekmovalec imel traktor in pa 3-točkovni priključek in bo na čas spravo od točke A do točke B, ta bo priključil z traktorjem ta priključek in bo postavil v garažo. Tako da je to dejansko malo novost, upamo, da bo med ljudmi dobro sprejeto, je pa to bolj za publiko. Ne? Želela bi izpostaviti, da je od 8 festivalskih dni, torej 5 dni prost vstop, vstopnine pa so prvo nedeljo, pa potem tudi v petek in soboto. Prvo nedeljo 5 evrov, v petek 8 in v soboto 8, s tem, da je tukaj še ena olajševalna okoliščina za obiskovalce, ker pač se zavedamo, da festival ne bi niti preživel tako dolgo, če ne bi imeli naše zveste publike, smo se odločili, da tudi takrat, ko bo vstopnina, torej do 8:30 zvečer, do 20:30, bo prost vstop.
do pol devetih zato, ker se pa v pol devetih potem že začenja glasbeni program. Torej vsi ostali dogodki so za obiskovalce brezplačni, tako športni kot tudi ustvarjalne delavnice ter predstave za otroke. Pa vse to spremljevalno dogajanje, torej na vseh drugih dogodkih ni vstopnine,